вечер, освен скупай. Добре предаваме, вам бом показала какво е убийство блога микроорганизма в биоложки прескуси, който научваме каквалост, озираме потенциални разности химикали, озираме мешани с химикали и информационни продукти. Svi vemo da številne kemikalije in komercijalni produkti, ki jih korisno uporabljamo v vsak danjem življenju, prej ali slej zaidejo tudi v okolje. Vedeti moramo tudi to, da te kemikalije in komercijalni produkti pogosto nimajo samo zaželjenih koristnih lastnosti, pogosto imajo tudi nezaželjene lastnosti in taka, in ko pridejo take kemikalije v okolje, lahko tam škodljivo vplivajo na organizme, ki živijo v okolju. Zato je izredno pomembno, da znamo identificirati, poiskati tiste nevarne lastnosti, ki so škodljive organizmom in jih tudi identificiramo. Še predno pridejo te kemikalije v okolje. Taka skupina onesnaževalj, ogromna skupina onesnaževalj, ki so okolju nevarne, so kemikalije in vedno, ko znova grem pogledati v te podatke o kemikalijah, se vedno malo prestrašim. Kajti ta številka registriranih kemikalij, tukaj le vidite, je bila v aprilu že več kot 68 milijonov kemikalij je dostopnih na tržišču. Te številke so ogromne, pri tem, da se nekatere kemikalije proizvajajo v tonah na leto in več kot 100 tisoč kemikalij se jih proizvaja na industrijskem nivoju. To pomeni, da so to lahko tudi milijoni ton letno. Proizvodna nekaterih kemikalij je več kot milijon ton na leto. Tukaj jaz sem vam pripravila podatke Eurostata Evropske komisije, kjer je prikazano v letih število milijonov ton v proizvedenih kemikalij. In vidite, da v teh letih, ko je bilo članic 27, je bilo proizvedenih od 200 do 350 milijonov ton kemikalij letno. In to samo v Evropski uniji. In večina teh kemikalij je proizvedenih v zahodnje evropskih držav. Če pogledamo naprej, tukaj je delež milijoni ton kemikalij, ki povzročajo škodljive, ki imajo škodljive učinke na okolje. Vidimo, da je ta številka med 50 in 100 tisoč, bodi si, da so to kratkotrajni akutni učinki, bodi si, da so to dolgotrajni učinki. Te številke so izredno velike in če pogledamo, to je za kemikalije. Potem sem našla pa tudi eno zanimivo študijo, sicer raziskava Helmholtz centra za okoljske raziskave v Nemčiji. Analizirali so 50 organskih onesnaževal v porečjih rek Elbe, Donave, reke Scheldt in Llobregat. In sicer sodelovali so se sodelavci iz Francije, Slovaške, Belgije in Španije. To je bila ogromna raziskava. In prvi zaključek te raziskave je ta, da je onesnaženje z organskimi kemikalijami je vsesplošen problem v Evropi. Če pogledamo naprej, 38% analiziranih kemikalij je bilo v koncentracijah, ki so tako visoke, da so lahko okolju, organizmom, da povzročajo učinke na organizme.
In če pogledamo še globlje v detalje, lahko vidimo, da so večina teh onesnaževanj, ki predstavlja tveganje za okolje, so v večini primerov pesticidi. In te pesticidi niso uvrščeni na seznam evropskih prioritetnih onesnaževal, to je tistih 33 onesnaževal, in ker niso vključeni v ta seznam, zato tudi ni potreben redni monitoring kakovosti površinskih vod, se pravi, da v bistvu ni treba analizirati te pesticide. In končni zaključek te raziskave pa je, da so v bistvu pesticidi veliko večji problem, kot so sami mislili in kot so si predstavljali. In to v celotni Evropi. Zavedati se moramo, da kemikalije tekom proizvodne porabe v bistvu prej ali slej zaidejo v vodno okolje. In vodno okolje je tak sprejemnik teh onesnaževal in prej ali slej zaidejo tudi nove kemikalije okolje, bodi si z točkovnimi izpusti, to so odpadne vode, industrijski iztoki, iztoki iz čistilnih naprav, ali pa z netočkovnimi izpusti, kot je recimo spiranje iz kmetijskih zemljišč, to je recimo herbicidov, potem tudi izstrelki živali, ki se pasejo po recimo travnikih, to so pa netočkovni viri. In potem imamo takšen primer onesnažene recimo reke in potem se vprašamo, kako pa določimo kakovost takšne vode, recimo. Ena možnost je s kemijsko analizo. S kemijsko analizo mi določimo vrsto in količino onesnaževala v vodi. Vendar, kakšne učinke imajo te kemikalije? Onesnaževanje na organizme pa s kemijsko analizo ne moramo določiti. In zaradi tega uporabljamo biološke preizkuse, ki nam odgovorijo na vprašanje, kakšen škodljivi vpliv imajo kemikalije na organizme. In kako izmerimo te biološke učinke? Še vedno inštrumenta za merjenje bioloških učinkov ne poznamo. Vedno je potrebno uporabiti organizme, jih izpostaviti kemikalij, mešanici kemikalij in odpadni vode in te organizme vprašati, kako se te počutijo v vzorcu recimo odpadne vode. Mi imamo inštrument za merjenje, vendar brez živega organizma ne gre. Se pravi, organizem moramo izpostaviti kemikalij, onesnaževalu oziroma mešanici kemikalij. In na ta način dobimo odgovor organizma na vse prisotne kemikalije, na vse prisotne snovi v vzorcu. Recimo odpadne vode, površinske vode. Ker nekaj moramo vedeti. Okoljski vzorci, realni vzorci niso nikoli samo ena kemikalija. Vedno je vrsta lahko tudi stotine različnih kemikalij v tem vzorcu. To so kompleksne mešanice kemikalij in med temi kemikalijami lahko prihaja tudi do medsebojnih vplivov, ki jo s kemijskimi analizami ne moramo zmeriti. Z odgovorom organizma na prisotne vse snovi pa dobimo, kakšen je učinek celotnega vzorca na izpostavljen organizem. Tukaj je tudi, predvsem boste videli na nadaljevanju, recimo biološka aktivnost je pri nekaterih onesnaževalih zelo pri nizkih koncentracijah, recimo pri nanogramih, pri mikrogramih na liter. In tukaj je v bistvu problem z analitsko metodo tako določiti tako nizke koncentracije. Katere
so te okolju nevarne lastnosti, ki jih moramo določiti. To so v glavnem tele tri. Zelo pogosta je strupenost na vodne organizme. Potem obstojnost v vodnem okolju. Da preverimo, ali je neka kemikalija, neka snov biološko razgradljiva ali ni. Ker problem, da ostaja neka kemikalija v okolju, je ta, da se kopiči v vodnem okolju, lahko se kopiči recimo v sedimentih, lahko se kopiči v organizmih. In če dolgo časa ostaja v okolju, ni dobro. V zadnjih desetletjih se pa zelo veliko govori o hormonskih motivcih, ki imajo estrogensko aktivnost. In tudi to je ena izmed lastnosti, ki je naredila že kar nekaj problemov v vodnem okolju, recimo v rekah in potokih za iztoki iz čistilnih naprav. Mikroorganizme, če preidem na mikroorganizme, po eni strani proizvajamo antimikrobne pesticide. To so baktericidi, algecidi, fungicidi. Na vsak način se jih hočemo ubiti, na vsak način hočemo imeti sterilno okolje. Problem teh pesticidov je ta, da so biološko aktivni tudi za neciljane organizme. Po drugi strani so pa mikroorganizmi izredno uporabni v bioloških preizkusih za ugotavljanje teh potencialno nevarnih okolju škodljivih lastnosti. In sicer kemikalij, pesticidov in tudi realnih okoljskih vzorcev. Če začnemo najprej pregled z bakterijami. Bakterije so dosti pogosto uporabljeni skupina organizmov v preizkusih in sicer večinoma se ugotavlja, kako se množijo, kakšna je gostota celic po določenem času. Potem pogosto se uporabijo encime in se meri encimsko aktivnost pač teh bakterij, bodi si, da je to luciferaza, dehidrogenaza, ATPaza in druge, ali pa se meri dihanje, porabo kisika zaradi razgradnje organske snovi. Velika prednost poskusov z bakterijami je ta, da trajajo nekaj minut oziroma nekaj ur, zelo kratki. V kratkem času dobimo odgovor na recimo kemikalije oziroma mešanico kemikalij. Kako pa? Dobimo do... Odvisno, kaj merimo, ne? Ali merimo gostoto, ali merimo recimo bolno, da bi pokazala aktivnost encima. Bom v nadaljevanju pokazala. Uporabljamo pa lahko čiste kulture bakterije, recimo Pseudomonas putida ali Vibrio fischeri, ali pa mešamo z družbo bakterij, mikroorganizme iz aktivnega blata. Vibrio fischeri, to je morska bakterija, zelo zanimiva morska bakterija. Zanje je značilno, da luminiscira, oddaja motro zeleno svetlovo. Živi v subtropskih morjih, oceanih, posamično v planktonu. In značilnost te bakterije je ta, da recimo v oceanih, kjer živi, ne luminiscira. Tale ligand ima pa svetlobni organ in akumulira, kopiči te bakterije. In ko je gostota te bakterije v tem organu, svetlobnem organu dovolj visoka, to je nek signalna molekula, ki jo oddajajo, potem začnejo te bakterije luminiscirati. In v bistvu bakterije in ta ligand živijo v simbiozi. To je take paličaste oblike bakterija, ima pa tudi bičke in se zelo veliko uporablja kot tista screening metoda v preizkusih recimo strupenosti, kemikalij in odpadnih vod. Princip delovanja je ta, da seveda merimo luminescenco, vzamemo bakterije,
Zmerimo luminescenco na začetku poskusa, potem dodamo kemikalijo in potem izmerimo luminescenco recimo po 30 minutah. To je princip tega preskusa, da se meri zaviranje luminescence. Tukaj vidite luminometer, tukaj je termostat, kjer se dela poskuse na 15 stopinj. Odgovor je zelo hiter, po 30 minutah izpostavitve dobimo podatek o tem, ali je zadeva stopena ali ni. Enostaven je ta test, uporabljamo ga kot presejalni test. V bistvu ta sistem deluje pa luciferin, luciferaza sistem. In sicer luciferin in kisik v prisotnosti encima luciferaze pride do tega, da se odda, nastane luminescenca in pa oksiluciferin, ki je neaktiven. Potem naslednji test z bakterijami je izredno pogosto uporabljen tudi, kadar recimo za čistilne naprave. To so mikroorganizmi aktivnega blata. In sicer, zakaj pa ravno aktivno blato? Zaradi tega, ker se s tem poskusi ugotavlja, predvidi se, kakšna bo stopenost neke odpadne vode, če teče recimo na čistilno napravo. Ali bo ta odpadna voda povzročila škodljive učinke na tiste mikroorganizme v čistilni napravi ali ne? Oziroma, koliko je treba razrečati, da ne bo škodljivih učinkov, ker mikroorganizmi aktivnega blata so nosilci biološkega čiščenja v čistilnih napravah. Aktivno blato vemo, da ga sestavlja v večini bakterije, potem je tudi nekaj praživali, migetalkarjev, bičkarjev, potem so tudi metazoji, nematodi, kotačniki in pa tudi glive. In tam mikroorganizmi aktivnega blata se izredno veliko uporabljajo za preskuse biorazgradljivosti in za preskuse stopenosti. Kot sem omenila prej, je biorazgradljivost izredno pomembna lastnost in preden se da kemikalije na tržišče, je v bistvu treba preveriti, ali so biorazgradljive ali ne. Ali jih bo, ali bodo v okolju zginile ali ne. Tukaj je prikazan test stopenosti z aktivnim blatom in sicer tukaj vidite, v teh čašah so različne koncentracije odpadne vode, različno razrečeni vzorci odpadne vode. V to se doda aktivno blato, doda se organska snov in potem se meri v določenih časovnih intervalih, se meri hitrost porabe, meri se koncentracija raztopljenega kisika in potem dobite take krivulje. Ta je spodnja, kjer je koncentracija najhitreje padala, je bila kontrolni vzorec brez dodane stopene snovi. Ostali vzorci, kjer je bila ta poraba kisika manjša, so vsebovali pa stopene snovi, ki so v bistvu zavirale delovanje mikroorganizmov. Naslednja velika skupina mikroorganizmov, ki se pogosto uporablja v preskusih stopenosti, so alge. Največ se uporabljajo zelene alge in sicer Desmodesmus subspicatus in pa Pseudokirknila subcapitata, bivši selenastrumka pri kornutim, to so take pol meseci. Uporabljajo se sicer tudi kremenaste alge in modro zelene alge in metode v glavnem temeljijo na celičnem štetju, koliko celic se namnoži. Zdaj, ali neposredno z celičnim štetjem, ali pa posredno z uporabo fluorimetra ali pa spektrofotometra. Te poskusi so tudi dosti kratki, trajajo v večini 3-4 dni. Tukaj je prikazan test stopenosti z algami, uporabljajo se enocelične zelene alge. Tukaj vidite, so
ermarice z različnimi koncentracijami kemikalije in potem v bistvu tukaj se lepo vidi, kako je v kontroli so lepo zrasle, je zeleno. V naslednji, v recimo vzorcih je pa vse prozorno, ker je bilo enostavno toliko strpeno, da ni nič zraslo. V bistvu štejemo v teh vzorcih alge v kamici pod mikroskopom ali pa spektrofotometrično določimo absorbance. In sicer po 72 urah. Tukaj vam želim pokazati primerjavo občutljivosti različnih testnih sistemov z različnimi organizmi. In sicer večinoma se primerja EC50 vrednosti oziroma EC50 vrednosti. To je tista koncentracija kemikalije, ki povzroči 50% zaviranje delovanja organizmov. Recimo v tem primeru pri bakterijah, testu, ki sem vam ga pokazala, je to koncentracija 3,6 mikrolitra na liter tega biocida, je povzročilo 50% zaviranje luminescence. Tukaj sem vam hotela pokazati, da v tem primeru so bile najbolj občutljivi raki, vodne volke, dafnija magna, vendar so tudi mikroorganizmi lepo pokazali strupenost tega biocida. Veliko slabšo občutljivost je pa pokazal ta sistem z ribami, zebricami, kjer je bila strupenost bistveno manjša. Zdaj smo govorili o strupenosti, zdaj bom prišla pa na hormonske motivce, kajti hormonski motivci so v zadnjih 20 letih hudo popularni in je veliko raziskav bilo narejenih na teh hormonskih motivcih, zato je tudi hormonski motivci so ena izmed skupin, ki jih uvrščamo v Emerging Chemicals of Concern. To so obstoječe kemikalije, ki jih že leta in leta uporabljamo, prisotne so v okolju, vendar so te škodljive učinke so ugotovili raziskovalci šele v zadnjih letih. In ena izmed takih skupin so ravno hormonski motivci. To so v bistvu organizmi tuje snovi, ki oponašajo ali blokirajo normalno delovanje hormonskega sistema v živalih oziroma ljudeh. In te škodljivi učinki se izrazijo v smislu sprememb v razmnoževanju, v razvoju, rasti, v obnašanju organizmov. In najprej so te spremembe zaradi hormonskih učinkov za estrogenskim delovanjem ugotovili v rekah za iztoki iz čistilnih naprav oziroma za iztoki od komunalnih odpadnih vod. In sicer našli so spremembe v spolnem razvoju, v spolnih značilnosti rib, potem žab in pa tudi krokodilov. Je pa zanimiv, da s temle projektom, v projektu so ugotovili, da so hormonski motivci z estrogenskim delovanjem, te so najbolj pogosti in tudi najbolj raziskani, so splošno razširjeni v odpadnih vodah po Evropi, in kar tretjina komunalnih odpadnih voda oziroma številni industrijski iztoki vsebujejo prisotnost snovi z intenzivnim estrogenskim delovanjem. Hormonski motivci z estrogenskim delovanjem so bodi si naravni ali sintetični steroidni hormoni, to so ženski spolni hormoni. Najbolj biološko aktiven je 17-beta-estradiol in pa tudi 17-alfa-etinil-estradiol, to je pa v bistvu sintetični estrogen, ki je prisoten v kontracepcijskih tabletah. Potem naravni estrogeni so tudi recimo genistein v soji, pa dioxin. Potem imamo pa celo vrsto oksinoestrogenov, to so v bistvu podobno delujejo kot estrogeni, vendar so kemikalije. Od cele vrste pesticidov, potem so to poliklorirane spojine, organske kisikove spojine, kot so bisfenoli, ftalati in dioksini,
In pa površinske aktivne snovi, to so glavno nilfenolne in metilfenolne spojine, ki so prisotne v bistvu vsakem gospodinstvu, ker so prisotne v detergentih. Zdaj, kako te estrogene in ksenoestrogene ugotavljamo? Seveda jih lahko ugotavljamo z kemijsko analizo ali pa biološkimi preizkusi in najbolj razširjen, pogosto uporabljen je ta estrogenski test s gensko spremenjenimi kvasovkami oziroma določanje vitelogenina v krvi samcev in mladic rib. Ta je pa v bistvu na živih ribah, ker ta vitelogenin je značilen, da je v krvi samic, če ga pa določimo v krvi samcev oziroma mladic, pa kaže na to, da so bili izpostavljeni estrogenom oziroma ksenoestrogenom. Tukaj imate prikazan preizkus z gensko spremenjeno kvasovko Saccharomyces cerevisiae. In sicer značilno za to kvasovko je to, da ima v svoj kromosom ugrajen estrogenski receptor in ko se estrogen veže na estrogenski receptor, v bistvu sproži celo vrsto reakcij in končni rezultat tega je ta, da se proizvede inducirana sinteza beta-galaktozidaze. Ta beta-galaktozidaza encim je pa sposoben spremeniti tale barvni indikator CPRG, ki vidite, da je na začetku rumene barve, potem spremeni, razdeli v dva monomera, pride do cepitve v dva monomera in vidite, da se barva spremeni in postane taka vijolična, rdeča, pač ta intenziteta barva je odvisna od koncentracije prisotnega estrogena oziroma ksenoestrogena. Tukaj je prikazana v bistvu občutljivost, selektivnost teh kvasovk. Če pogledamo malo podrobneje, ta naravni estrogen, 17-beta-estradiol, vidite, da je biološko aktiven, estrogensko aktivnost dobimo pri izredno nizkih koncentracijah. To je nekaj 10 nanogramov na liter. Podobno biološko aktivnost pri zelo nizkih koncentracijah ima tudi E2, še ta sintetični estrogen. Temu sledi s precej manjšo biološko aktivnost nilfenol, potem sledi bisfenol A, ki ima nekaj razredov manjšo biološko aktivnost in pa potem sledi še genisterin, ta je v soji, in pa metoksiklor. Ostali pa niso pokazali estrogenske aktivnosti. V bistvu se zelo lepo vidi ta estrogenska aktivnost, kako je pri nizkih kako se v bistvu izrazi že pri izredno nizkih koncentracijah in zato je tudi problem v okolju. Zdaj za konec sem bi rada pokazala en poskus, ki smo ga delali v laboratoriju in sicer z naprednimi oksidacijskimi postopki s fotokatalitsko oksidacijo, fotolitsko oksidacijo. To so pač te postopki, s katerimi lahko odstranjujemo recimo take obstojne kemikalije. Odstranjevali smo ta naravni estrogen. In se v bistvu na diagramu izredno lepo vidi, kako pri učinkoviti odstranjevanju E2-ja, razgradnji E2, lepo potem pada tudi estrogenost. Tukaj imate različne pogoje, pri katerih smo izvajali te poskuse in če pogledamo recimo tele razgradnje, so bile recimo v nekaj minutah je bila dosežena 100% razgradnja. Če pogledamo pa potem, kako je ta estrogenost, je pa lepo postopoma padala
sicer malo zakasnitvijo, ampak je v vseh primerih na koncu padla v nekaj urah na, jo ni bilo več prisotne. V tem primeru, kjer je bila pa 45% razgradnja samo, pa vidimo, da je estrogenska aktivnost postajala nespremenjena. V bistvu se lepo vidi ta odzivnost kvasovk na zmanjšanje koncentracije E2-ja v vodnih vzorcih. In zdaj, če povzamem in zaključim, kakšna je vloga mikroorganizmov v bioloških preizkusih, v bistvu so pogosto uporabljeni za različne namene določanja teh lastnosti, bodi si za določene skupinosti, biološke razgradljivosti, estrogenosti. In če pregledate mednarodne standarde, te mednarodne standarde, kot je recimo ISO, OECD, lahko vidimo, da je precej preizkusov strupenosti, vključenih in pa tudi biološke razgradljivosti, bodi si z aktivnim blatom, bodi si z algami. Ker alge so tist prvi organizm izmed tretjih, ki so obvezni, to je osnovni nabor teh testov, alge, raki in ribe, ki jih je obvezno treba narediti za registracijo kemikalij. Ta registracija kemikalij je pač obvezna s to novo REACH zakonodajo. Seveda je veliko prednosti mikroorganizmov, to, da so kratkotrajni, da so občutljivi, da dobimo hiter odgovor, da so prostorsko nezahtevni, pogosto so tudi enostavni. In jaz mislim, da imajo prihodnost, da imajo svetlo prihodnost, kajti evropska zakonodaja zahteva od nas, da zmanjšujemo število testiranj z vretenčarji, da prehajamo na manj razvite organizme, na nevretenčarje in tukaj vidim pomembno vlogo mikroorganizmov, ki, da se v bistvu uporabi jih v različnih bioloških preizkusih. Tako, jaz sem prišla do konca. Zahvalila bi se vsem sodelavcem in sodelavkam laboratorija, ker so pač te rezultati niso plod mojega dela, ampak so plod sodelovanja z ostalimi kolegi iz laboratorija. In na koncu hvala lepa vam za pozornost. Zdaj pa vprašanja. Pa kdo kakšno vprašanje? Ja, jaz imam vprašanje. Nekaj ste kazali, ta preizkus, zadnji ste pokazali odstranjevanje E2 iz vode. Ja. A ste bolj pokazali, kako pade, mislim, kako se poznali na kvasovkah. Me zanima, s čim ste odstranjevali E2 iz vode. Mislim, kaj še ne bi postopal? Mislim, ni bilo to v bistvu tega, kak ste pokazali, ampak... Ja, v bistvu ni bilo bistvo, zato se tudi nisem šla v detalje. To je v bistvu fotolitska pa fotokatalitska oksidacija. In sicer v tem primeru smo uporabili titanov dioksid. Katalizator je bil titanov dioksid. In se tudi vidi, da tem, kjer je bila recimo UV svetlova katalizator prisoten, je bila ta razgradnja zelo učinkovita in zelo hitra. Navadni titanov dioksid ali navadni titanov? Mislim, da je bil navaden. Mene pa zanima samo te, kakšne učinke so pa kaj ugotovili, se pravi, kakšne učinke ima konkretno te hormonske motilce, recimo, na različne organizme? Kaj so recimo ugotovili, da se jim te spolne organi razvijajo ali tako, kaj so kaj opazali? Ja, najprej so to opazili
pri krokodilih in sicer že dost let nazaj so ugotovili, da se enostavno samci so imeli v razmnoževanju so imeli probleme zaradi tega, ker so imeli samci penise kratke in v bistvu sploh niso mogli populirati in v bistvu se je zadeva, kako bi rekla, zakomplicirana. Ne? In potem so delali raziskave in so ugotovili, da je tisto jezero teklo DDT pa še en pesticid, ni bil sam DDT. Ne? To je bil recimo en primer, potem pri ribah so ugotovili, pri ribah so ugotavljali to, da je da feminizacijo samcev. Ne? V bistvu samci postanejo bolj, pridobijo ženske lastnosti in v bistvu tudi pride do problemov z razmnoževanjem. A to krokodili v naravi v Afriki? Ne v Afriki, v Ameriki je bilo, ne vem, na Floridi ali v Ameriki. To, ja. Ne v Afriki, ne v Ameriki. Potem ugotovili so pa v bistvu te hormonske, učinke hormonskih motivcev so pa ugotovili tudi pri moških in sicer mislim, da v severnih državah nekje, da se je število semenčic zmanjšalo in da so bile semenčice manj aktivne. Potem recimo pri ribah so ugotovili tudi spremembe pri teh razvoju spolnih organov, pri spremembe pri dozorevanju. V bistvu je dolgoročno gledano je zadeva lahko narodna. Ne? Ker te učinki se ne pokažejo takoj, te učinki se potem z generacijami tudi lahko kažejo. To je zelo lajšno vprašanje, tale soja me muči, pa tale, kako se reče, genistin, ki se reče v soji. Ja. Ta genistin bolj kopiči v organizmih, ali lahko to dejansko preko uživanja soje, če nek vrten, če to uživa, povzroči take hormonske motne in to zavljanje. Ja, to se pomolira, ja. Lejte, moje izkušnje so take, da vse te naravne stovine, ja. Ma organizem naše telo take sisteme, da ga biotransformira, da ga izboči. Zdaj za genistin točno ne vem, ampak predvidevam, da je zadeva urejena po naravni poti. Problem so te sintetične kemikalije, recimo tudi tale E2, ne, sintetični estrogen, je tudi problem, ker se tudi razgrajuje netko in ne odstranjuje tako recimo kot naravni. Ampak preverjam se pa tudi te naravne. Samo v bistvu smo pogledali estrogensko aktivnost in dokazano je, da je genistin estrogensko aktiven, ker se ga recimo tudi recimo dodaja ženskam v meni, ne, ko estrogenov zmanjkuje, se recimo lahko je pač te kapsule z genistinom in mandeje bonke, ki pojejo veliko soje, imajo zelenih problemov v meni. Zdaj pa ni lajčni logiki, če ženskam pomaga v tej smeri, potem zakaj ne? Deluje. Zakaj pa recimo, da moškega to ne bi vpliva? Seveda, če bi moški to jedel, bi imel verjetno enak podoben učinek, kot če bi jedel te pač sintetične estrogene, ne? Sam. To so me rekli, ki samo ni bi se to take koncentracije, da bi se da bi bil učil se. A na našo odpadnje vode ste kaj testirali za estrogensko aktivnost? Smo. Naredili smo kar nekaj poskusov in smo preverjali vtoke in iztoke iz čistilnih naprav. Seveda treba vzorce koncentrirati, ne? Ker drugač take velike koncentracije pač teh estrogenov ni. Smo ugotovili na nekaterih vtokih in tudi iztokih je bila prisotna estrogenska aktivnost. Vse je normalno. Ne? V bistvu so to mešane odpadne vode, recimo komunalne vode, kjer grejo te estrogeni, v bistvu naravni sintetični grejo komunalne odpadne vode, tako kot pač posod po svetu. Tako da smo najbolj prisotnosti. Verjetno se pa tudi kopičijo v aktivnem blatu. Ja, v bistvu je problem je tukaj biološko čiščenje, ne? Predvsem tega sintetičnega estrogena,
Zaradi tega, ker se, ker se vam absorbira na, na fino blato. Ne? In da se ne razgradi, se absorbira gor, potem imate spet problem s tem aktivnim blatom, kam ga dati. Ne? Koliko se pa to aktivno blato menja? Mislim, ko pravite, da je problem, kam dati, ali kam dati aktivno blato potem, ali kam dati? Ja, ja, potem, ko ga imate veliko, je treba, ja. Ko je odvečno blato, aha, se samo preveč ga. Ja, ga treba. To, to je pa tako, kot v bioloških greznicah, ali kako? Kaj tam tudi vem, da se ga na vsake tog časa se pa ne... Ja, sam tam, ja, v bistvu ga imate preveč, ker pač dobiva biomaso, ker se pač mikroorganizmi razmnožujejo, biomasa se poveča, potem morate pač nekam tudi. A lahko sam še vprašam, se verjetno ste omenili to, ampak tukaj je, je šlo to za laboratorijske teste v glavnem. Ja. A se kaj dela na tem, oziroma je sploh smiselno delati na tem, da bi v sami čistilni napravi imel organizme, ki bi jih lahko sledil v realnem času in sprot gledal, kaj, kaj se trenutno dotaka not. A je to čist preveč utopično, da je, ne vem. Ja, ker verjetno se te, kolikor jaz mislim, se te dotoki tudi spreminjajo. Ne? Ja, ja. Časovno odvisno, po noč, po dnevi, tudi tehnologije se spreminjajo. Mm. Tako da so te dotoke čistilnih naprav različni. Ne? Ja, ja. Tako da je v bistvu, da bi to stalo delo, ne vem, različno. Da, da bi s tem, ne vem, ker s tem si predstavljam, da bi se dali kakšne krivce tudi poiskati, ne? Ja. Zdaj, ja. Ne, ne pravim glih za estrogen, ampak za kakšne druge, konkretno navadne stvari. Odpadne, ne? Ja. Odpadne vode, ki iztekajo, recimo, kanalizacijo, ki gre na čistilno napravo, bi mogli biti preverjeni na estrogenost, recimo. Oziroma na biorezgradljivost. Sedaj nam je profesor za geografijo pravil, da je zelo lepo gledati takrat, kadar je kakšno neurje, pa so reke pa črjave že tako ali tako in takrat vse tovarne lahko odprejo, hop, na hiter pa spustijo noter. Vse to verjeten ni tako, ne? Ampak na tak način mogoče bi se vsak dal približno poslediti. Ja, težko je slediti, težko je reči, ti si to naredil. Še kakšno vprašanje mogoče? Ja, imamo v slovenski zakonodaji kaj določen, kakšne standarde glede pomorskih motilcev, mislim. Vada se kakšne redne testi morajo izvajati? Ne, biloških preizkusov ni. Zanimivo, da jih tudi, kako sem jaz seznanjena, tudi po Evropi ni, ne, da bi bil kakšen screening test. V slovenski zakonodaji imamo za določak nilfenole v, v površinskih vodah. To so ta prioritetna onesnaževala. Nilfenoli so prioritetna onesnaževala in smo v bistvu po evropski zakonodaji dolžni meriti koncentracijo v bistvu teh onesnaževal. In to vem, da je bilo tudi nekje zmeren že v Sloveniji, da so bile malo više koncentracije. A pa zato, kaj ureja to področje, ali je kar še nič ni na tem? Se pravi, za splošno hormonske motilce v Evropi? Ja, zdaj danes delajo na tem, da v bistvu sploh ugotovijo, ali je neka snov hormonske motilce ali ni. Ne? Zaradi tega, ker to ni dost en in vitro test. Pač različne inštitucije predlagajo, kaj bi lahko bil hormonski motivc, potem je treba pa to dokazati in ugotoviti tudi na in vivo testih. Ne? Ni, bioloških preizkusov ni, da bi bili v monitoring vključeni, ker problem teh in vitro testov, recimo jaz test, je ta, da ne določi recimo agoniste. Ne? Samo tist, kar se vam veže na receptor. Eni drugi recimo so vsak nekaj določi, ne dobite cele slike o estrogenski aktivnosti in to jaz mislim, da je problem. V bistvu ni noben za vse. Sem pa videla, da
So pa predlagali zdaj, mislim, da lani, spet dodatna ta prioritetna onesnaževala in med njimi sem videla, da je ta naravni estrogen 17 beta estradiol. Tako da, če bo prioritetna snov, bo treba določati jo v rekah. A elektronskih naprav za to pa ni? Jaz nekaj slišel, da za nekaj stvari, da znamo te biti nekimi elektronskimi napravami. Mislite, te hormonske motivce? To ni točno za katere, ampak pa za pesticid nekaj tazga. Ja, to so verjetno te senzori, ne, kako lahko določite pesticid ali pa ne vem. Neko kemikalijo, sam biološko, recimo, kakšen biološki učinek, pa kemikalija. Tega lahko vemo drugače, če vemo, da ima nekaj kemikalijo, nek učinek, pa lahko nekaj način najbolj ne same odkrijemo, če se to da. Učinke pa tako pa poznamo, ne? To že pa nama zelo zdrave metode, elektronsko. Vse kaj, cena pada vsake dve leti ta polovica, ne? Veste, to z učinki pa s koncentracijo, da vemo, pri kakšni koncentraciji bo določen učinek, ki je v okolju zelo, v bistvu ne vem, zaradi prisotnosti teh številnih kemikalij, zaradi različnih fizikalno-kemijskih parametrov, ki vam recimo stopenost lahko popolnoma spremenijo. Od trdote vode, od pH-ja, v bistvu je strupenost lahko zelo različna. Tako da težko rečemo strupenost, ne vem, neke kemikalije bo pa v reki taka pa taka. Ker vplivajo te fizikalno-kemijski parametri na strupenost. Še kakšno vprašanje? Tinta akcija na tem onesnaževanju, kako je to poznano? Samo preko takih testov, a se recimo že ve, katere so bolj kritične kombinacije, če obstajajo interakcije? Dost so raziskovali na tem področju, na področju skupinami. To se je kar gledal, ampak veste, to kombiniraš recimo dve, tri, štiri. Okolje v realnih vzorcih imate pa vi sto. In to ne moreš drugače učinka ugotoviti, kot to, da daš organizem v tisto vodomot in pogledaš, kaj še so v bistvu. Praktično nemogoče je to vrednot.